No, kako se je pa vojna dejansko končala? Pa kdo je zmagal? Ja, glede na to, da govorimo slovensko, očitno so bili Nemci poraženi, ne? Dajmo zdaj malo predebatirati oziroma spoznati, kako je prišlo do tega. Zdaj, da bi premagali te sile osi, torej Italijo, Nemčijo in Japonsko, so začeli sodelovati Američani, Britanci in Sovjeti. Ne? Stalin je ves čas zahteval, da bi zavezniki odprli zahodno fronto, ne? Ki bi razbremenila bojevanje na vzhodu med Sovjetsko zvezo in Nemčijo. Ne? Leta 1942 so zavezniki dejansko prišli v napad na takratnih bojiščih, ne, so si izbojevali bitke, ki so se kasneje izkazale, da so bile prelomne. No. Ena od takih je bila bitka za Midway. Ja. Namreč Američani so odkrili skrivne šifre japonske mornarice in izvedeli so za japonski načrt, ki je predvideval napad na otok Midway. Ja. In junija 1942 so Japoncem postavili zasedo, premagali so jih, ne? In Japonci so se umaknili, in na Tihem oceanu je takrat pobudo prevzela zavezniška vojska. No, ta druga je bila že zadnjič omenjena bitka pri El Alameinu, torej v Severni Afriki, ne? Namreč, ko je general Rommel bil zelo, zelo bomo rekli, bojevit in dejansko se je izkazal za trd oreh, ja. So bile angleške enote potisnjene že globoko na egiptovsko ozemlje, ne, do vasi El Alamein in oktobra 1942 so začeli potem angleži močan napad na nemške položaje. Nemška vojska je bila dejansko prisiljena k umiku proti zahodu in medtem so se v Maroku izkrcale tudi ameriške čete in nemške enote so se znašle v bistvu ujete na dveh strani, ne, in maja 43 je bila nemška vojska v Afriki dokončno poražena. Hitler pa seveda živčen ko res. Ja. Ta tretja zelo pomembna je bila pa bitka za Stalingrad, ne? To smo že tudi govorili, ne? Nemške enote v Sovjetski zvezi, ne, ki so se ustavile na črti Leningrad Kavkaz, ne, so po leti 1942 napredovali proti Kavkazu in njihov cilj je bil Stalingrad, ne, pomembno industrijsko središče v takratni, ne, Sovjetski zvezi in bitka za Stalingrad se je začela avgusta 1942 in kljub težkim razmeram Stalin sovjetskim enotam ni dovolil umika, ne, in novembra 1942, ko so imeli Nemci nadzor že nad 90% mesta, so sovjetske enote začele protinapad. Obkolile so mesto in preprečile oskrbo nemških enot in februarja 1943 se je skoraj zmrznjena in sestradana nemška vojska predala in sledilo je potem napredovanje sovjetske armade proti zahodu, ki se ni ustavilo do konca vojne. No, Stalin je ves čas, ne, smo rekli, zahteval odprtje druge fronte, ne, in sicer v Franciji. Najprej so Britanci razmišljali, da bi se izkrcali tudi na Balkanu, ne, so pa Američani to odklonili, ne. No, a ja, prej še nisem povedal, v bitki za Stalingrad je na sovjetski strani padlo več kot milijon vojakov. Noro. Grozljivo. Ne. No, Britanci in Američani so se odločili, da bodo najprej napadli Italijo in julija 1943 so se izkrcali na Siciliji, potem so pa prodirali proti severu in Italija je kapitulirala 8. septembra 1943, torej v 2 mesecih. In Rim je bil osvobojen junija 1944, severno Italijo pa so potem okupirali Nemci. No in Mussolini je potem z nemško pomočjo pobegnil in vodil severni del Italije, ki se je imenoval Fašistična socialna republika Italija. Ne. No, po kapitulaciji Italije so se seveda zavezniki začeli pripravljati na odprtje druge te nove fronte v Franciji. Ne.
Nemci so napad seveda pričakovali, niso pa vedeli, kdaj in kje bo, ne? In zato niso imeli koncentrirane vse vojske na enem mestu, ne? In invazija na Normandijo v Franciji, ki se je imenovala Operacija Overlord, pozneje so jo poimenovali tudi Dan D, je bila seveda ta največja pomorska in kopenska operacija v drugi svetovni vojni. Začela se je pa 6. junija 1944. In ker so bili Nemci tam zelo utrjeni, ne, je zahtevala ogromno, ogromno žrtev na obeh straneh. So bile pa zavezniške sile tako številčne, da so se začeli potem Nemci vseeno umikati. Avgusta 1944 je bil že osvobojen Pariz, septembra vsa Francija, Belgija, Luksemburg in Nizozemska. Ne. Zdaj, zakaj je bil Dan D tako uspešen? Zato, ker so bili zavezniki, ki jih je vodil Dwight Eisenhower, ja, ameriški general, ki so ga klicali Ike. Ja. No, ti zavezniki so bili zelo dobro pripravljeni. Ne. Imeli so premoč v zraku in na morju. Pred invazijo so z bombardiranjem uničili nemške komunikacije, otežili so premike nemške vojske, pa še vreme jim je naredilo uslugo, ne. 2 dni pred izkrcanjem, tako da je bilo oblačno, megleno in se z letali nemškim ni videlo, kje so zavezniške ladje. No, zavezniki so od leta 42 skušali Nemčijo oslabiti tudi s tem, ko so jo nenehno bombardirali, ne. Njene vojaške objekte pa mesta, ne. Recimo, ko je zgorelo mesto Dresden, ne. Je bila taka vročina, da so pečeni golobi padali z neba, ne, ker je mesto gorelo, ne. No, po zavzetju Francije so se zavezniki usmerili proti Nemčiji in proti Berlinu, vzhoda je pa proti Nemčiji napredovala sovjetska vojska in potem so tekmovali, kdo bo prvi prišel do Berlina. In 25. aprila 1945 so se ameriške in sovjetske vojske enote srečali na reki Labi, ne. In Berlin so sovjetske enote osvobodile 1. maja 1945. 9. maja je pa začela veljati kapitulacija Nemčije in vojna je v Evropi bila končana. A ja, pozabil sem povedati, Hitler je pri tem storil samomor. No, zavezniki so v bombardiranju, ne boste verjeli, uničili 75%, torej 3/4 nemških mest. Trupli Hitlerja in njegove žene so zažgali, zakopali v bombnem lijaku, pozneje jo je izkopala sovjetska vojska, ne. In v ujetništvu pri Američanih, Angloameričanih se je znašlo 1,5 milijona vojakov, v ujetništvu pri Sovjetih okoli 2 milijona nemških vojakov, v Jugoslaviji pa 150 tisoč. No in Italija poražena, Nemčija poražena, ostane še ja, Japonska. Ne. In na Tihem oceanu se je bojevanje nadaljevalo in dejansko, ne, so morali osvajati zavezniki oziroma predvsem Američani, ne, otok za otokom in to je trajalo zelo, zelo počasi, ker Japonci so vztrajno branili vsak otok, niso se vdali. Uporabljali so samomorilce, pilote, ki so se z letali, napolnjeni z razstrelivom, zaleteli v sovražnike, ne? In ameriške žrtve so bile ogromne. No, julija 1945 so v ZDA uspešno preizkusili atomsko bombo in predsednik Truman, ki je medtem nadomestil Franklina Delana Roosevelta, ki je medtem umrl, ja, se je odločil za uporabo atomske bombe. Namreč izračunali so, da če bi želeli napasti in osvojiti Japonsko, bi imeli vsaj 1 milijon žrtev, ne, v ameriški vojski in to je
ni bilo sprejemljivo, ne. Zdaj, na začetku avgusta so najprej odvrgli atomsko bombo na Hirošimo. Ne, to je bilo 6. avgusta, ne. Bomba se je imenovala Little Boy, ne. No, in 3 dni kasneje so odvrgli bombo imenovano Fat Man, še nad Nagasakijem. Umrlo je več kot 100 tisoč ljudi, popolno opustošenje. Kasneje še naj bi umrlo 200 tisoč ljudi zaradi rakastih obolenj in vseh ostalih posledic radioaktivnega sevanja. Da ne boste mislili, da je atomska bomba najbolj močna, ja, uničevalna. Ne. Ni. Ne. Leta 1952 so Američani preizkusili tudi vodikovo bombo, ki je več stokrat močnejša od prvih dveh atomskih bomb. Take bombe imajo tudi Rusi. Tako da. Ja, pestro je na tem svetu. No, zaradi uporabe obeh atomskih bomb, ja, je Japonska sprejela poraz in je kapitulirala 2. septembra 1945, torej začela se je 1. septembra 1939, končala 2. septembra 1945. Ja. 6 let pa en dan. Še danes se razpravlja, ali je bilo treba uporabiti obe atomski bombi, ne. Od takrat naprej se je spremenilo bojevanje na celem svetu, ne. Je pa res, da ta strah pred atomsko bombo preprečuje verjetno, vsaj doslej je, ne, začetek 3. svetovne vojne. Takole. Zdaj pa rešite prvo vajo na strani 86 in tretjo vajo na strani 87. In to je za danes to, naslednji teden pa res go formativ, pa ponavljamo, utrjujemo. Želim vam lep dan.